Prijateljska tekma naših fantov s hrvaškim prvoligašem NK Zagrebom se je končala z izvrstnim rezultatom 3-1. In vse tri gole Maribora smo videli v prvem polčasu, v katerem so naši fanti imeli tudi veliko večino časa žogo v svojih nogah. Po nekaj priložnostih je prvi zadetek padel v 20. minuti. Po podaji Janže je tako krasno zadel Agim Ibrahimi. Zadetek, ki se ga splača videti še enkrat. Le 3 minute kasneje je bilo že 2-0, ponovno je na levi strani prodrl Erik Janža, podal žogo v sredino, kjer jo je sprejel Bajde, se z mojsterskim obratom odločil za strel in bilo je 2-0. Na tretji zadetek smo morali počakati nove 3 minute, natančneje do 26. ko je še enkrat po lepi podaji Agim Ibrahimi rutinirano matiral vratarja Zagreba. Tri proti nič je bil tudi izid prvega polčasa. Kot je že običaj na pripravljalnih tekmah, se je tudi tokrat Krunoslav Jurčič odločil, da v polčasu zamenja vso enajsterico, ki pa ni bila tako poletna kot ta v prvem polčasu, pa vendar je bilo nekaj priložnosti za naše fante. Najlepšo priložnost pa so si nogometaši Zagreba priigrali v 83. minuti, ko so dosegli tudi častni gol na današnji tekmi. Za 3-1 je zadel Boban. Visoka zmaga pred sicer praznimi tribunami v Ljudskem vrtu in dober obet za naprej. NK Maribor, NK Zagreb, torej 3-1. Druga tekma je za nami rezultatsko uspešnejša, tako da z tega vidika je to kar dobro. Zdaj glede igre mislim, da tudi bilo boljše kot prvo tekmo. Vsi imamo ta polčas in moraš ga maksimalno izkoristiti, saj probaš ga in trener tudi zahteva, da se dobro stečemo, tako da ne bi nič zaostali s treningi.